že samo v sebi je postavljena tako, da pelje drugam, v tisto, kar v bistvu ni vidno, v nevidno in neizrekljivo. Seveda to je bil, če tako rečemo, predsodek humanizma za ta temna stoletja srednjega veka. Tako da, in seveda to drugačnost so opazili zelo dobro v času modernizmov. Modernizmu lahko govorimo o pluralu. In na drugi strani pač imamo seveda barok, ki ga je pač cerkev absolutno sprejela v samo svoje osrčje. Mislim, da je tudi neka konstitucija o tem, ki govorijo. Da danes človek, veren človek, kristjan, zelo težko najde neki živ stik z izročilom. Če ponavljamo zdaj še boljše izraz izročilo, ne tradicija, izročilo, to, kar nam je izročeno. Doktor Alen Širca, lepo pozdravljeni, hvala, da ste si vzeli čas. Hvala vam za povabilo. Danes bi nekako poskusila rekonstruirati ali pa govoriti o krščanskem, resnično krščanskem pogledu na umetnost, posebej literarno, pa morda tudi na splošno. Pa me mogoče najprej zanima, kot raziskovalec, ki se posebej ukvarjate tudi z srednjeveško, krščansko, večinoma tudi mistično literaturo, kako bi nekomu, ki na vso umetnost gleda z sodobnimi, modernimi očmi, začel razlagati pogled, ki ga imenujemo krščanski, pa predmoderni, a bi morda vzeli kakšno primerjavo, s čim bi začeli? Ja, seveda pač, ko govorimo o krščanskem pogledu na umetnost, nekako nas vrže, je neka asociacija srednji vek in tako naprej. Seveda, deloma je to res, ker je pač se krščanstvo formiralo pač v antiki, pozni antiki v resnici in potem v krščanstvu, v srednjem veku naredilo prvo velike sinteze. Tudi pogled na umetnost, ki je drugačen od, če rečemo, novoveškega, renesanse, recimo, kjer se začne stvari zelo spreminjati, čeprav je tudi krščanstvo, vsaj zahodno, sprejelo mnoge te tehnične in druge inovacije. Zdaj, zakaj rečemo, da je krščanski pogled na umetnost nekaj zelo posebenega? Prvič zaradi tega, ker pač za krščanstvo, kot je zelo pomemben, pač v bistvu to, kar jo definira, je krščanski pogled, da je umetnost vodi naprej od sebe k Bogu. To je pač najbolj osnovni princip, zaradi tega lahko govorimo o neki zelo simbolični funkciji umetnosti. In jaz bi dal primer ikono, bizantinsko ikono. Zakaj? Pač nekako je to v splošnem razvidu, skratka, na zlatnem podlagi, ki je presojnost te božje luči, se formirajo neki liki, recimo sveti, Kristus in tako naprej, ki pač niso zelo realistično prikazani, ker prav ta ploskovitost, dvodimenzionalnost, na nek način, že samo v sebi je postavljena tako, da pelje drugam, v tisto, kar v bistvu ni vidno, v nevidno in neizrekljivo. In to je tisto, kar je poanta, bistvena razlika, ki jo danes sicer poznamo tudi v zahodni umetnosti, tudi v moderni in zahodni, ta princip, ampak dejansko je krščanski pogled na umetnost to izmostril, to upeljevanje, če hočemo tako reči, navzgor presežno v transcendenco. Se vam zdi, da je bil ta simbolizem, ta način prikazovanja, ki za manj realizma vodi k nečemu presežnemu, dejansko bistvena neka novost krščanstva tudi napram antiki? Kako se je to v tistem času sploh formiralo? Gotovo, da krščanstvo čisto tehnično gledano ni pač, vsaj ne na začetku, prineslo nekih velikih tehničnih inovacij. V antiki imamo ogromno pač in v arhitekturi in pač v likovni umetnosti in tudi pač pravzaprav v literaturi umetnost, ki ima to na nek način moment, ki mu pravimo teofaničen. To pomeni, da Bog
eden izmed bogov, recimo, če smo v politeističnem sistemu, se javlja skozi ta umetniškost, skozi različne formacije, umetniške in tako. Ampak to ni bilo ves čas pač tako v ospredju. To je bila en modus. Skratka, kaj krščanstvo naredi? Krščanstvo se naveže na te oblike antične umetnosti, recimo vse to, kar poznamo, kar je pač Rim, recimo, ampak iz tega v bistvu naredi nov kontekst. Nov kontekst, ki je takšen, ki sicer že obstajal v antiki in lahko rečemo tudi do neke mere, kako lahko to konstruiramo v prazgodovinskih nekih oblikah, ampak je to, nam rekla, sistematiziral, z tega je naredil pravzaprav neko novo formo tega pogleda v nevidno, če tako rečemo, če smo zdaj v tem likovnem območju. Zdi se, da sodobni ljudje, vključno z vsemi, ki trenutno bivamo v tem času, pa tudi mogoče še bolj intenzivno sodobne struje v literarni teoriji, v likovni teoriji in tako naprej, ko analizirajo razvoj teh form in likov in tako naprej, pogosto vidijo zgodnje krščanstvo kot neko nazadovanje iz napredka Grčije in potem Rima in vedno bolj realističnih oblik in tako naprej v neke primitivne forme zopet in potem spet počasi vzpon in renesansa nek recimo nov vrhunec in tako naprej. Kako bi odgovorili tej logiki? Dobro, ta logika je vendarle saj na nekem intelektualnem prizorišču nekoliko zastarela, ker seveda to je bil, če tako rečemo, predsodek humanizma za ta temna stoletja srednjega veka, ko je znanje iz antike in antične pojavnost in tudi umetniška pojavnost nekako zatonilo in potem je seveda renesansa to spet nekaj obnovila in seveda izmojstrila naprej. Ta pogled je bil značilen za 19. stoletje tudi, ko so se pač začele. In je nek predsodek, ki do danes v resnici traja. Čeprav noben resen raziskovalec, strokovnjak, ki se ukvarja s tem področjem, ne bo danes temu rekel nazadovanje, padec v primitivno, barbarsko, karkoli, ampak drugo. Pač razvija se nek drugačen pristop, drugačen vidik, ki je pač zgodovinsko bil pač pogojen z različnimi stvarmi in tako naprej, s propadom pač rimskega cesarstva, z krščanstvom kot novo pač civilizacijo, ki je nastopila v srednjem veku in tako dalje. Tako da, in seveda to drugačnost so opazili zelo dobro v času modernizmov. Modernizmu lahko govorimo o pluralu. Se pravi, v konec 19. stoletja, ko se je v bistvu ta renesančni model realizma, imitacije stvarnosti nekako že v bistvu izpel. Takrat so se mnogi vračali k tudi srednjeveški umetnosti, tudi arhaičnim formam, prazgodovinske in tako naprej, prav te ploskovitosti, tem simbolizmu, ki je v določeni meri pomeni če ga primerjamo s to, kar je renesančni realizem, če zdaj malo ponastavljamo, prinesel neko distorzijo, neko deformacijo. Seveda ta deformacija je služila modernizmu za nekaj drugega spet. Ampak vendarle v tem času se je veliko dogajalo in so pač se sprostile določene stvari, ki so lahko tudi na krščansko umetnost pravzaprav pogledale z drugačnimi očmi, na nek svež način. Tako da jaz mislim, da to zavedanje in ta neka privlačnost, čisto preprosto vzamemo, kar smo že prej imeli bizantinsko slikarstvo, te ikone, to zlato, ta svetloba. Mislim, da pač to imponira tudi nekoga, ker pač nima nobenega interesa z neko religioznostjo in tako naprej. Skratka, zdaj seveda tukaj pridemo do vprašanja lepega in tako naprej, ampak to je zdaj pač preveč. V glavnem, skratka, obstaja ta predsodek v nekih splošnih, nekih takih, rekel, banalnih časih pogledih, ampak v samem pač stroki, v teh pač se pač mislim, da je vendarle
to zelo dobro opaženo in pač obstaja vednost o tem in tako naprej. Mogoče, če še za trenutek ostaneva pri tem primeru ikon, se zdi še ena zanimiva njihova lastnost, ki jo danes zelo težko razumemo, to, da ta njena povezanost z liturgijo, tako z samim obredjem, kot tudi to kozmično liturgijo, v kateri v bistvu, ki preveva vse življenje krščansko načeloma. Ker se zdi, da je sama ikona v vzhodnem krščanstvu še vedno je pač danes tudi pojmovana kot nek objekt pravzaprav češčenja, ki ne samo da kaže, ampak tudi že sam vsebuje pač posredno neko svetost in zato ohranja to svojo vlogo v liturgiji, podobno kot na zahodu recimo relikvije svetnikov in tako naprej. Medtem ko se je potem z renesanso na zahodu to nekako ločilo, ne, se pravi, da ta sakralna cerkvena liturgična umetnost je bila lahko tudi ločena od tega, v bistvu, kot da ne vzhodnjaki bi nam očitali, da smo v bistvu v cerkev začeli postavljati posvetne forme z krščansko vsebino. Bi se strinjali, da gre za nek tak razvoj ali pa prelom, ki se je zgodil z renesanso? Gotovo, renesansa je velik prelom. Ne? In če pogledamo na vzhod, na krščanski vzhod, ne? Češčenje ikone, ki je sam materialni objekt kot ikona, vreden češčenja. Zakaj je vreden češčenja? In vse te pač in to povezano z liturgijo. Zato, ker je pač to privilegirani materialni objekt okno v presežno. Medtem, ko razliko na zahodu postane pač slika, freska v cerkvi, pravzaprav objekt observacije. Se pravi, opazuješ, kako so lepo narisane te figure, kako so resnične. Ali pa tudi v kiparstvu. Imamo pač Bramante od David ali pa še bolj Michelangelo. So to muskulaturo, to resničnost te figure, tudi pač izraz, emocionalni ekspresija na teh obrazih. In človek pač to opazuje. Ne več, ta umetniška dela postane same na sebi pač objekt, za katero ni treba iskati neke resničnosti še za njo. To, kar recimo ikona nikoli nima. Ikona vedno gre čez sebe, gre transcendira to materialnost, presevajo, se pravi, pač duh vstopa v to, v ta les, v te barve in potegne človeka v molitev, v kontemplacijo. Tam to, ki pa ni kontemplacija, ne molitve več, je pa samo observacija, opazovanje mojsterskega tehničnega metjeja tega in onega slikarja. Ampak zdaj, če smo že na zahodu, imamo pa vendar na zahodu nekaj, kar je vsaj strukturno podobno ikoni. In to, kar je še danes fascinacija, če ste daj bili, to so gotske katedrale. Seveda pač arhitekturni in splošni objekt, ki je pač s to vertikalnostjo in s temi vitraži, recimo s to igro svetlobe, pravzaprav skušal posredovati nekaj podobnega, kar je recimo ikona v Bizancu. Tukaj pa je spet neka forma, ki je pač v visokem srednjem veku, 12. 13. stoletje in tako naprej, je vendarle Zahod imel to, zelo močno, ki je do danes tudi pač vredna in občudovanja in tako naprej. Tako da predvsem pa je res, da je renesansa prinesla to revolucijo spremembe v percepciji tega, ki dostopa, se pravi, tistega gledalca, občudovalca, tistega, ki dostopa do tega umetniškega dela. Zakaj pa je ravno v renesansi cerkev to novo percepcijo tako v polnosti sprejela, da praktično ni cerkve v Rimu, ki je ne bi, dobro, razen pač tistih res starejših, ki je ne bi prežemala renesansa in... Ja, to je komplicirano vprašanje, eno je pač seveda povezano z družbenim političnim razvojem
Zahoda, ki je bil drugačen, ne, po propadu Bizantinskega cesarstva se pač ta kultura deloma tudi prelije v našo renesanso, ne, to razno znanje in tako naprej. Ampak po mojem mnenju je tukaj pač prišlo do do nekega razvoja, ne, neke funkcije, ki je bila že navzoča, ne, v zelo močno in je tudi del religiozne umetnosti. To je ta poučna, didaktična, lahko rečemo, tako malo površno, banalno funkcija, se pravi, da umetnost tudi poučuje. Ne. In seveda z revolucijo teh risarskih, ne, slikarskih in kiparskih teh umetnosti je seveda ta na nek način lahko cerkev, ne, ki je bila seveda tudi naročnik teh novih del, pač jih je naročala, ne, nekako skušala, ne, pač to razumela tudi v tem funkciji, kar je v srednjem veku bilo zelo pomembno, ne, ta freske in cerkvena umetnost je po drugi strani, a ne, Biblija za reveže, a ne, skratka, za tiste, ki ne znajo brati, to pa je večina, ne, ki ne morejo sami preučevati, ki ne morejo sami, skratka, in ta impozantnost, ne, nova impozantnost teh figur, bolj realistično povedani, je pač ponudila v tem stilu, ne. Hkrati pa pač je prišlo pa pač počasoma pa do izgube tega čisto duhovnega vidika, ne. To je pač bila cena tega na nek način sprejetja, ne. Tako da pač seveda te stvari so tako enostavne, zdaj gotovo to so neke ponastavitve, ampak na tak način lahko vidimo, a ne. In to je tudi danes pravzaprav zelo faktična razlika med vzhodom in krščanstvom, ki je zelo konzervativen v tem, zelo pazljiv, da sprejema inovacije, ne. Medtem ko je katoliška cerkev bila vedno pač zelo na nek način, a ne, hitro uvajala v liturgijo, absorbirala relativno hitro, a ne, kljub določenim recimo zadržkom glede znanosti, vemo, a ne, kako je pač. Ampak vendarle s časoma je zelo hitro integrirala ta razvoj vase. To je do danes pač tudi zelo bistvena razlika, ne. Ja, ta težnja po večji didaktičnosti, pastoralnosti, v tem smislu se zdi, da se vedno znova ponavlja tudi pri razvoju nauka in tako naprej, kar ni nujno slabo, se pa zdi, da lahko pripelje do neke banalizacije potem eventuelno zadev ali pa česa podobnega. Mogoče greva še pogledati, kako je pa pri teh zadevah z literaturo, s pesništvom, književnostjo, se dogaja nekaj vzporednega temu razmerju med recimo ikonami in potem drugačnimi formami in tako. Gotovo pač v srednjem veku seveda šele nekje v 12. stoletju pravzaprav to, kar pač sicer tudi splošno, tudi glede umetnosti zgodovinar imenuje renesansa 12. stoletja, ne, neka renesansa pred renesanso, ki se je zgodilo v 12. stoletju, tako ko v bistvu tudi dobimo literature, ki niso v latinščini več, samo se pravi v nastajajočih ljudskih jezikih, a ne, francoščini, nemščini, španščini, potem italijanščini, ne, angleščini in tako naprej. In to je recimo največji tak prelom. Prej imamo latinsko literaturo, a ne, ki je v glavni meri zelo religiozna, ne, se pravi od zgodnjega srednjega veka do 11. 12. stoletja v glavnem imamo recimo ogromen korpus himen cerkvenih, liturgičnega tega literature, a ne. To, kar imamo ohranjenega, je res pač v tem, bi rekel, še starem modusu, a ne, čaščenja, a ne, ki pa počasi potem z ljudskimi temi, a ne, z ljudsko jeziki pride tudi do večjega prodora na, če tako rečemo, na sekularno, čisto posvetno področje, ne, to zlasti pač ljubezenska lirika, ne, trubaduri, truveri, menezengari, ne, prinesejo pač nekaj novega, nov pogled, ki je pač seveda tudi zelo vezan na to fevdalno družbo, zlasti na potrebe aristokracije, ne. Skratka, vedno je tudi neka družbena funkcija, družbeni kontekst vsega tega, ne. In potem seveda vidimo, da ta književnost, ne, je še vedno zelo simbolična in alegorična, recimo, ne, če mogoče razlikujemo te dve razsežnosti. Alegorična je bolj vodi k nekim konceptom, ne, nekaj, kar je prevedljivega v racionalen jezik, medtem ko simbolno je vedno pač bolj odprto, ne, bolj ima to transcendentno funkcijo odpiranja v to
presežno območje. Ne. Oboje je nekako prisotno v srednjem veku, a ne. Lahko pa vidimo potem v poznem srednjega veku že tudi tukaj pač prav težnje k realizmu. Ne. Recimo, če pogledate najbolj znanje, najbolj kanonično delo poznega srednjega veka, to je Danteva Božanska komedija, ki je pač literarni zgodovinarji že zelo zgodaj začeli poudarjati, kako se te figure počnejo čim dalje bolj realistične. Ne? Vse ti, pač, ki jih pač Dante srečuje, te figure, ne? In se z njimi pogovarja. Tudi to so psihološko že kar dobro izdelani liki tu in tam, ne? In tako naprej. In seveda ta politični in družbeni kontekst, ki ga razpelja, vodi k temu, kar pač vidimo potem, da se humanizem v renesansi pač uresničuje. Ne? Če dalje bolj realistično, plastični so izdelani tudi literarni liki, ne? Hkrati s tem pa tudi, ne, to, kar pa bo potem privedlo do romana, tudi psihološko so resnični, verjetni te liki. A ne? Liki v srednjeveških romanih so, bi lahko rekel, kaj ne lutke lesene. Ne? Skratka, so bolj neki tipi. Medtem ko pri Danteju in potem, da ne govorimo naprej o renesansi in še kasneje, ne, postanejo te liki psihološko verjetni in se začenja pač interes za to pač tudi lahko rečemo, psihološko-emocionalno raven, s katero se pač, in te liki so potem, s temi liki se bralec poistoveti. Ne. Skratka, ne zanima ga več neka alegorična, simbolična funkcija likov, ampak verodostojnost lika kot takega, koliko on lahko reprezentira nek verjeten, realen lik. Ne. Ja, še danes se zdi, da nekako podzavestno dajemo večjo veljavo, umetniško vrednost, toliko, kolikor bolj pač so recimo liki verjetni, psihologizirani in tako naprej, medtem ko smo hkrati morda tudi izgubili sploh zmožnost za branje tistih simbolov ali pa alegorij in tako naprej. Ampak verjetno bi se strinjali, da ta percepcija ni nevtralna oziroma je vedno pogojena družbeno. Ne? Sigurno, ne. Pač gotovo, te spremembe danes iščemo pravzaprav, ne. Še vedno verjetno v umetnosti in literaturi, ne, saj tako zelo široko gledano, to neko imitacijo, ne, se pravi mimezis, to, kar rečemo, da je posnema našo realnost. Ne. In v bistvu je v območju verjetno, tudi če ni res, ne, če je fikcija, to, kar rečemo, ne, pa je vendarle verjetno, lahko bi bilo res. Ne, to je že Aristotel tako definiral pravzaprav na nek način, a ne, kaj pomeni fikcija, kaj pomeni literatura, če tako na hitro rečemo. Skratka, to nas zanima. In ta zmožnost, ne, da bi za neko realnostjo videli še neko drugo globjo realnost, simbolno, je seveda danes precej bolj redka, ne, kot je nekoč vendarle na splošno bila. Ne. To je definitivno bistveni premik, ki se je zgodil pač z začetkom novega veka, ne, s prelomom renesansi, humanizmom in posledično vodi do danes. Seveda, danes tudi velja nek zelo velik pluralizem, kar se tiče, kako sploh pojmujemo umetnost. Ne. Tukaj vmes imamo še modernizem, avantgarde, ki so pač naredile pač nek res, ne, nek nov prelom, če tako rečemo. Ne. Ampak načeloma, ne, to dojemanje te simbolne realnosti, presežne realnosti za umetniškim artefaktom, umetniškim delom, tem ali onim, je nekaj zelo redkega. Nekaj, kar je v bistvu pravzaprav govori, pač ne samo, da nimamo te, bi rekel, sposobnosti več, ne, na splošno, tudi ni interesa, ne, v resnici zanjo, tudi če bi ta zmožnost bila. Ne. Tako da v bistvu je naš fokus zelo različen, ne, in je pogojen z seveda tem družbenim, ekonomskim, političnim razvojem Zahodne Evrope, ne, v zadnjih pač 500 letih, če tako na hitro rečemo. No, če morda zdaj pogledava, kako je šel ta lok naprej od renesanse, potem do modernosti, do sodobnosti. Kaj bi rekel, da je ključna poteza, ki je ves ta lok vodila? Je to neko pač enostavno zanikanje učlovečenja oziroma središčnosti Kristusa v zgodovini? Je to enostavno materializem v smislu zanikanja vsega presežnega? Je to neka težnja k vedno večji razbitosti?
Gotovo, recimo to, kar je že učbeniška definicija tega, kaj se je zgodilo, je seveda premik iz teocentrizma v antropocentrizem. Se pravi, ni več v središču Bog, in vera vanj, ampak seveda človek. To, kar je tukaj in zdaj vidno na dosegu, se pravi, celotna in kompleksna resničnost tega, kar človek je v materialnem družbeno-političnem svetu. Skratka, to je načeloma rečemo izguba transcendence, se pravi te presežnosti, ki se pač potem prestrukturira v neke druge, recimo pogojne ali pa delne transcendence, recimo tako, kot so včasih rekli, to je transcendenca v imanenci, recimo, kjer vendarle so neke modusi presežnega, pa vendarle čisto v tem materialnem smislu, materialističnem tudi. Tako da to je recimo ta glavna v resnici, glavni prelom, ki se je zgodil. In zdaj, če pogledamo dobro, to je pač razvoj družbe kot take. Pač takšna je zgodovina. Ampak seveda tukaj se moramo vprašati, ko govorimo o krščanskem pogledu, o krščanski umetnosti, se pravi, kje je na poti v tem razvoju, je pa pravzaprav krščanstvo, če gremo katoliško, zahodno krščanstvo, pravzaprav tukaj izgubilo samo, ono, ki naj bi bilo nosilec tega edinstvenega pogleda, simbolnega, ki je uperjen v resničnost Boga. Kje na poti tukaj je pač prišlo do te tudi delne izgube tega pogleda, ki bi mogel biti. Zdaj ne moramo reči, da pač dobro, sekularni svet nima več tega pogleda, pač jasno, pač to je zdaj druga realnost. Ampak katoliško krščanstvo pa naj bi po definicijo še imelo, v bistvu moralo imeti, to je njegovo poslanstvo. Tukaj je pač zdaj seveda problem in problem tudi splošni problem, recimo krščanske umetnosti danes in tako naprej. Ja, ravno to, o renesansi, tem, kaj se je dogajalo v renesansi z umetnostjo zahodnega krščanstva, se že malo govorila, kaj pa potem, kako bi v tem kontekstu ovrednotili ali pa razložili recimo barok, pa potem to protireformacijo, odnos do protestantizma in tako. Ja, tukaj je recimo zelo pomemben bil tako imenovani Tridentinski koncil, ki se je zgodil v sredini 16. stoletja, ki je odgovoril na eni strani na protestantsko pač reformacijo, na vse te reformacijska gibanja, ki so tudi bila včasih tako zelo ikonoklastična, če tako rečemo, tudi proti razkošju teh podob in nasploh umetnosti, pač vsaj na začetku. In na drugi strani pač imamo seveda barok, ki ga je pač cerkev absolutno sprejela v samo svoje osrčje. Mislim, da je tudi neka konstitucija o tem, ki govori, da je ta umetnost pravzaprav tudi cerkvena umetnost, zlasti baročna. In če pogledamo barok, je v bistvu neka hipertrofirana renesansa. Neka pretiravanja in sicer zlasti pač gre tukaj za močno psihologizacijo, se pravi, emocije so zdaj pomembne. Zato, ker pač v tem času cerkev verjame, da bo prek emocij, preko tega da bo nauk, verski nauk, ne more biti samo na neki racionalni ravni, kot neko, bi rekel, razumsko pritrjevanje nekim verskim resnicam, dogmam in to je bilo v začetku pač dovolj, saj za široke množice. Zdaj v tem času v cerkev vidi, da je treba pač ta nauk nekako globje usidrati. Treba je usidrati v čustveno, psihološko ga nekako fundirati. In ta umetnost, baročna umetnost, ima za cerkev prav to funkcijo. Skratka, nauk prinesti ljudem v njihovo srce, če tako rečemo. Ampak ne zdaj srce v nekem bibličnem smislu, duhovnem zelo, ampak zlasti v to sfero emocij, ker bo potem ta nauk seveda res sprejet in bo na nek način tudi bolj živeti. Skratka, to je funkcija neka misijonska didaktična, rekatolizacijska funkcija umetnosti. In zaradi tega je recimo se cerkev tako uklenila baroka. In če pogledate danes po Sloveniji,
Ne? Vse cerkve, barok je povsod. Ne? Kamorkoli pogledamo, ne? Tudi to staro gotiko so večinoma se pač barokiziralo, ne? In do danes ostali nek pečat na katoliškem krščanstvu. Ne? To je najbolj vidni, najbolj otopljiv ambient, v bistvu poteza tega katoliška je barok. Ne? Najbolj viden je, še danes v bistvu. Ne? In seveda in iz tega izhaja nekaj, ne? Seveda iz tega izhaja ta poetika, ki je tukaj zadnja. Skratka, ta neka večja psihološka poglobljenost te vere. Ne? To. A je bila to po vaše v tistem trenutku prava smer? Dobro, težko pač... Ja, seveda, ampak, težko, da to je bil nek odgovor cerkve v tistem času, ne, ki bi bil lahko nujen. Ne. Zdaj težko spekuliramo, ne, kako bi mi ravnali, kako je bilo tako. Glede na situacijo, kakšna je dogajala, da je pač ves čas bila tudi tukaj. Pač zgodila se je pač schizma, ne, ki se je že prej zgodila z pravoslavno cerkev, zdaj pa v bistvu krščanstvo razpada spet. Ne. To, kar je pač, lahko bi rekli, da je danes, ko govorimo o ekumenizmu, ne, vidimo to ena velika nazune hiba krščanstva, ne, da ne more spostaviti neke resne enotnosti. Ne. Katoliška cerkev to še ohranja v svojem prostoru, ampak kakor greste pač ven iz tega, ne, recimo pravoslavje, zlasti po protestantizem, je pač mnoštvo nekih denominacij, ki imajo večjo ali manjšo pač edinost in tako naprej. In da bi rešila to edinost, ali vsaj v neki meri, je bilo potrebno pač reagirati tako, kot se je reagiralo. Tako da v bistvu je... Skratki pa spet so bile v tem seveda neke poteze, ki so bile pa tudi skušale preko tega, ne, preko te pastoralne, bi lahko rekli, poteze voditi pa vendarle, ne, v neko jasno duhovno sfero. Ne. Zato imamo v tem času tudi velike mistike v baroku, ne, ki so skušali pa vendarle iz tega zgolj emocionalnega področja pripeljati v to čisto duhovnost. Ne. Tako da tukaj so zelo kompleksne je ta slika, ampak načeloma, ne, to, kar je nek na zunaj, nek tak splošen, ne, neko splošno bistvo je pač gre v tej smeri, ja. Ko pridemo potem kasneje do 19. in pa 20, recimo začetek 20. stoletja, za začetki modernizma in tako naprej, kot ste že omenili, imamo sploh pa potem danes tako ali tako neko mnoštvo smeri, struj, brez neke mogoče linearne smeri. Kako pa bi ovrednotili to na področju krščanske umetnosti? Kaj sploh je krščanska umetnost potem v 20. stoletju, recimo, ali pa danes? Ja, lahko rečemo, da je pač krščanska umetnost v 20. stoletju se je zgodilo marsikaj. Seveda je bila mogoče tukaj cerkev vendarle v bistvu dolg časa zelo previdna. Ne. Ta modernizem, ki se je zgodil, recimo tudi zlasti modernizem pač v cerkveni zgodovini pomeni, a ne prav to. Ne. To revolucioniranje tega bibličnega, a ne, vedenja, skratka sprejeti, da so tudi Biblija in vse to, da sta v nekem zgodovinskem kontekstu, skratka ta zgodovinska kritika in tako naprej. Na začetku zelo bila skeptična, ne, do vsega tega, ampak s časoma pač vidimo, da je pač tu cerkev pač integrirala vase te struje. Ne. Čeprav ne, tukaj z različnimi pač rezultati. Ne. Zdaj lahko rečemo, ne, čisti modernizem, ne. Se pravi modernizem, ki zdaj spet zanika figuro, ne, ki gre v čisto abstrakcijo. Koliko je možno recimo to integrirati v neko avtentično krščansko umetnost. To se je tudi poskušalo, se je gradilo to cerkve, ne. Imamo te arhitekture na tak zelo modernističen način, ne. Kaj cerkev pač neke betonske, velike recimo stvari, ki so pač imele mešan, ne, pač rezultat. Ne. Po eni strani je bil to nek poskus prenove, po drugi strani pa pač seveda se je takoj videlo, da je pač mogoče to ni ravno bilo pisano na kožo, ne, pač krščanskemu pogledu na svet. Ne.
Tako da tukaj seveda danes cerkvena umetnost je seveda zelo različna, ampak jaz mislim, da večinoma se vračajo nazaj k te umetnosti, vsaj vizualno, ki je značilna bila za srednji vek, za Bizance, ne, da se tukaj poskuša vračati nazaj k nekim izvornim, ne, preverjenim stilom, oblikam in iz njih narediti pač nekaj novega, ne, v tem smislu, da pač dobi nek tudi sodoben pridih, pa vendarle ne kot čista inovacija iz nič. Ne. Tako da vidimo tukaj, da pač ta spoštovanje do tradicije, ne, do te žive tradicije je zelo pomembno, ne, za cerkveno umetnost. Tako da to se mi zdi, da je v 19. stoletju prišlo do tega, ne, zavedanja, ne, da ne moremo mi iznajditi umetnost iz nič. Ne. Narediti čisti prelom, pozabiti vse, kar je do zdaj bilo v 2000 letih in izumiti nove forme, nove, ne. Skratka, nek živ odnos do tradicije se izpostavlja kot tista najbolj preverjena, lahko rekel, ta modus operandi, se pravi, iz česa je treba izhajati. Kako pa danes sploh ustvarjati krščansko umetnost, oziroma kaj bi to sploh pomenilo? Ne? Če ostaneva recimo na primeru cerkvene arhitekture. V 19. stoletju, v začetku 20. stoletja smo poskušali recimo še z raznimi neoslogi in se tukaj, se mi zdi, velikokrat tudi uspešno vračali k nekim tradicionalnim formam, likom. Po drugi strani pa pač, ja, kot ste omenili, ne, imamo neke popolne kompromise z modernizmom oziroma gremo v tej smeri. Je pa dejstvo, da nič zares izvirnega se zdi, da ne moremo na tem področju ustvariti, ker je vsa umetnost tako močno oddaljena dejansko od nekega življenja ljudstva, ker smo toliko atomizirani v tej razbiti družbi, ker smo toliko daleč od stika z zemljo, z liturgičnim letom in takimi zadevami. Kje iskati neke nove poti za neko živo umetnost? Ja, to je težko vprašanje. Ne. Po eni strani moramo vedno vedeti, da umetnost je vedno pač nagovarja določeno publiko. A ne. Skratka, zdaj se kdo je ta publika danes? To so tisti, ki še v tem svetu pač hočejo biti kristjani, ne. In te pač ljudje, a ne, pač ta publika ima tak in tak okus. Ne. Zdaj, seveda je treba ta okus nekako preferirati te in te oblike. Ne. Zdaj, vprašanje je to, ali morajo sodobni umetniki se popolnoma prilagoditi tem različnim v resnici setu teh okusov, ali morajo prav ponuditi nek model, ne, ki sicer ni popolnoma drugačen, ne, popolnoma disparatno od tega, kar je, ampak nekaj, kar že tradicija pozna, pa vendarle, da bi v nečem malo predelani obliki prišel naproti temu okusu sodobnemu, a ne, kakršen je, in ga dvignil, da bi prišel v to lego simbolnega. Ne. Skratka, da bi pravzaprav umetnost bila spet to, kar po moje je pač bistvo te krščanskega pogleda na svet, ne, se pravi, da vleče iz vidnega v nevidno, iz izrekljivega v neizrekljivo, ne, iz slišanega v tisto, kar niti ni moč slišati, če smo zdaj še pri tej analogiji. A ne. Tukaj je ta dinamičen proces, ki mu ne moremo dati nobenih manifestov, pravil, a ne, ki ga mora pač verjetno umetnik, ne, tisti, ki se ukvarja s tem, individualno pač in nasploh pač tudi v nekem dialogu reševati, ne, konkretno. In to je precej kompleksno vprašanje, ne, ker v bistvu tudi publika, ne, se pravi, danes pač ni zelo enotna, tako kot je bilo včasih, recimo v Tridentinskem koncilu, ne, ste točno vedeli, koga morate nagovarjati. To je ta večinska neizobražena množica, ne, ki pač je polna nekih praznovernih, napašnih,
religioznih nekih predstav o Bogu in tako naprej. Ne, v tem je bila ta publika enotna. Danes pa ni več. Je tako, kot ste rekel, ne, imamo to popolno razpršenost. Ne. In na drugi strani imamo seveda popolno razpršenost razumevanja umetnosti pri umetnikih samih. A ne. Ta popolna neka razdrobljenost tega današnjega sveta je postala, ne, in seveda tudi težko zelo poenotiti, zelo težko prihajamo do nekih zelo večjih poenotnih stvari. Tako da to je poseben problem, v katerem jaz težko bi zdaj spekuliral, kaj je tukaj prav, pa kaj ne, pa kaj bi se dal. Ne. Ampak je pa izraz tega časa. Gotovo. Kako pa lahko nek posameznik danes, ki si želi spet razumeti simbole, forme, oblike, ki so pristno krščanske, ki izvirajo iz bolj krščanskega časa, če tako temu rečemo, kako lahko znova bolj pride do tega razumevanja v času, ko, ne vem, skoraj nikoli niti ne vidimo zvezdnatega neba ali pa, ne vem, njive, na kateri zraste žito ali pa takih zadev. Ja, jaz mislim, da je eden izmed zelo pomembnih stvari vendarle v krščanstvu biti v nekem živem dialogu in stiku z tradicijo. Ne mislim zdaj to da je treba tako neki zgodovinsko pristopati, malo šolsko, izbirati informacije, se izobraziti, tako kot smo danes navadni. Ne. Za vsaka stvar je nek tečaj, neko izobraževanje, ne vem, ne. Tudi to, kar zdaj delamo, ne, recimo tudi tukaj, ko sem podcast, ne vem, nek spis, karkoli, ne. Gre v bistvu, da mora vsak posameznik pri sebi najti to energijo, potrebo, potem, da v bistvu živo stopi v to tradicijo, ne v preteklost, mrtvo preteklost, kot nek muzej, ki ga obiskuješ. Ampak najdi ta stik s svojo realnostjo, ne, svojo, za to preteklosti in jo uživeti na svoj način. Ne. Da se vidi, da bi lahko razumel, ne, da vse ta dolga pot, ki je krščanstvo že prehodili in je iznašlo mnoge forme, mnoge možnosti, gotovo lahko poišče nekaj, kar mu je blizu, nekaj, kar bi lahko doprinesel novega, tudi za njegovo dojemanje sveta in Boga in te vere. Ne. Tako da je to predvsem naloga. Ne. In tudi to je naloga mogoče nekaj kolektivne. Danes smo zelo podobno kot vsi na zahodu, zelo nagnjeni z nekimi zelo površinskimi informacijami od danes do jutra. Ki se več ne spomnimo več, kaj je bilo pred 2-3 leti v bistvu. Ne. Ker v bistvu ta kultura cedalje večje hitrosti pospeševanja, ne, pravzaprav deluje tako, da smo čedalje bolj površni. Ne. In v teh vsemi temi polji informatike, ne, digitalnih teh revolucij in tako naprej. Vse to vemo, o tem se pogovarjamo, to načeloma vemo. Ne. Po drugi strani seveda, kaj pa lahko naredimo, da to presežemo. Ne. Je to. Ne. Vzeti si čas za neko knjigo, ne, resno knjigo, za neko umetniško delo, za poglabljanje, neko osebno, ne, ali pa tudi skupinsko. Ne. Medtem ko se zdi, da vendarle največ ljudi zanima neka izpolnjevanje neke trenutne potrebe. Ne. Se pravi, mladi zanima zdaj to, malo starejši za konci imajo neke druge težave za vzgojo, nekimi psihološkimi, potem malo starejši ljudje spet tako. Skratka, zelo so te interesne skupine, ki so od danes do jutra in v bistvu so zelo površne dajo informacije. In se moramo vprašati, koliko je tukaj zdaj res tiste prave duhovnosti v vseh teh. To je recimo verjetno problem. Ne? Da v bistvu nimamo, da danes človek, veren človek, kristjan, zelo težko najde nek živ stik z izročilom. Ne? Če ponavljamo zdaj še boljše izročilo, ne tradicija, izročilo, to, kar nam je izročeno, bilo, ker nam se izroča,
to neizmerno bogatstvo, ki ga ne more v času enega življenja niti malo ne zares absorbirati, ne, ampak vendar se mu daje to 2000-letno izročilo zaklad, ne, to nas mogoče danes več toliko ne zanima, zdaj bi mi radi te nove trende, psihološke, recimo najnovejše stvari, to nas bi še zanimalo. Ne. In zato seveda ni volje, ne zdi se nam, tukaj je problem, ne zdi se nam to, da bi lahko svoj čas namenili temu. Zakaj, če so druge stvari zdaj bolj urgentne, bolj zanimive lahko? Če se vrnemo spet za trenutek k literaturi, a je možno danes pisati krščansko literaturo oziroma kaj bi sploh krščanska literatura danes bila? Pesništvo, pripovedništvo? Zdaj sam pojem krščanske literature v bistvu ne obstaja, ne, ker ne more obstajati, ker literatura je polje, ne, neke lahko rečemo komunikacije, umetniškega udejstvovanja, ki zlasti ne trpi teh nekih velikih pridevnikov, ne. Ampak seveda to ne pomeni, da ni presežno. Tudi v krščanskem smislu vedno bilo, ne, del literarnih del in tako naprej. Ne. Vse te poskusi, recimo, kaj ne bi bila krščanska literatura, definirana katoliška, to nekako ni prinesla, ampak to ne pomeni pač seveda, da obstaja resnična duhovna, religiozna razsežnost v literaturi. Ta skozi obstaja, ne. In v pesništvu, in v pripovedni prozi, in v dramatiki. Ne. Res, da je v zadnjem času mogoče tega zelo manj, ne, pa vendarle pač obstaja. Ne. In spet ta literatura ves čas se navezuje na te starejše simbolne forme. Ne. Strategije, ne, tega simboličnega, kako smo že govorili o tem, ne, se pravi, kako se zdaj tipično preko literature lahko pojavi ta realnost, ne, to, kar je neizrekljivo. Ne. Skratka, to absolutno pač zahodna, ne, književnost pozna. Ne. Je pa res, da je tudi literatura danes sama, ne, zelo pač v tej hiperprodukciji. Ne. Mislim, da se tukaj še zelo lažje, bolj prepozna to hiperproduktivnost, ne, kako v bistvu tekst je relativno lahko napisati, ne, prej, kad ustvariš neko sliko, verjetno, ali pa sezidaš nek objekt, ne, če tako pogledamo praktično, ne. To je po eni strani dobro, ne, da vidimo, pač, da je prišlo do te demokratizacije, da vsak lahko v bistvu prinese, ne, zelo lažje prinese neki, postane del že neke žive kulture. Drug problem, ne, negativni, vsaka stvar v tem svetu ima itak dve plati, a ne, je pa to seveda nepreglednost tega. Ne. In po mojem mnenju je to, da pač danes je veliko talentiranih ljudi, a ne, kot je vedno bilo, ki imajo mogoče tudi neko izkušnjo, nekaj, kar znajo to povedati, izraziti, ne, ampak mogoče ne pridejo v ospredje ali pa sploh do neke, da ne rečemo medijske pozornosti, ampak sploh v to sfero. Tako da v bistvu danes je, mislim, da je to problem, no? In tudi nasploh v umetnosti, a ne? Da težko sledimo. A ne? Težko sledimo, skrati so pa ta sledenje, ta recepcija omejeno na zelo majhne kroge, zelo različnih stvari. A ne? To je situacija pač današnjega časa, kar pomeni, da je zelo težko preko umetnosti danes oblikovati množice, tako kot se je nekdaj lahko. Oblikuješ svoje prijatelje, svoj majhen krog oboževalcev oziroma tistih, ki ti sledijo, in to je to. Ne. Pač zelo težko je pač imeti to, kar so včasih bili klasika. Zelo malo tega, kar vprašamo instantni klasik. Ne. Nekdo, ki pride in takoj vidimo, da je to veliko delo in takoj v bistvu oblikuje svet okrog sebe. Prej ste že omenili recimo mistike v času baroka, bi lahko izpostavili še kakšne konkretne avtorje, dela, kroge, ki so skozi ta čas potem naprej, recimo z romantiko pa realizmom pa do danes ohranjali simbolizem, nek
pristno krščanski duhovni. Ja, absolutno. Mislim, tukaj imate prvo veliko področje, recimo patristika, ne, ki je pač tudi vezana na teologijo, filozofijo. Ne. Tukaj imate ogromno avtorjev, ki so do danes in je tudi dejansko imajo veliko pozornost, vsaj v neki tudi akademske pa strokovni javnosti, a ne, že zaradi tega, ker je cerkev v 60-ih, a ne, kot veste, a ne, pač v tem Vatikanskem koncilu se je obrnila ad fontes, ne, se pravi, kje so viri zgodnje krščanstvo je vedno fascinantno, ne, ker smo pri viru tega. Ne. Skratka, zgodnje krščanstvo, antično krščanstvo, patristika ima ogromno avtorjev, ki so tudi literarno zanimivi. Ne. Zdaj, tukaj pač so seveda te veliki cerkveni očetje, a ne, ki so zlasti zanimivi, te, ki so bolj vzhodni, a ne, grški, recimo. Gregor iz Nise je en veliko ime, ki je atraktivno, ne. Maksim Spoznavalec. Poleg recimo imate to semitsko krščanstvo, ne, ki je nastalo v sirščini oziroma aramejščini, jezik, ki ga je Jezus govoril. Ne. Tukaj imate tudi neko himnografijo, ki je zanimiva, recimo Efrem sirski ali pa potem Roman Melod v Bizancu, recimo čist z vidika te liturgičnega pesništva, ki pa je zelo bogato literarno. Sploh tudi, kako tretira te razne biblične podobe, a ne, in jih preobraža. Skratka, tukaj je ogromno. Potem imate v srednje veke sploh pač bil impozanten, kar se tiče krščanske, verske, duhovne umetnosti. In tukaj je pač to, če pogledamo, en izmed vrhuncev, gotovo srednjeveška mistika, ne, ki jaz mislim, da lahko sodobnemu okusu in bralcu še celo veliko bolje govori, kot recimo mogoče neka bolj liturgična umetnost. Ne. Tukaj imate recimo žensko mistiko, ki je recimo Hildegarda iz Bingna, ki je prva, ki je začela pravzaprav, ne, ženska, ki je pač imela drugačen pogled, tudi drugačne možnosti v resnici. Ne. Ženske niso imele pravice do teologije, ne, in razlage svetega pisma, zato imajo videnja. In v obliki teh videnj in teh mističnih, a ne, izkušenj, ki jih pripovedujejo v pesništvu, v prozi, z različne zelo take hibridne forme so. Ne. Tukaj je zelo velika, recimo, ena največjih, gotovo so flamska pesnicina Hadevih, žal nimamo prevedeno, ne. Ampak gotovo, pač vsa ta ženska mistika. Potem imamo seveda tudi velike mistike, ki so recimo to, kar pa imamo prevedeno, kar je pa pač sploh interes svetovne javnosti, kar če temu zlasti tudi vzhoda, recimo, imate na japonskem knjige o tem. Mojster Eckhart, ne, ki je pač, ga poznamo po pridigah zlasti, ne, ampak te pridige so pač vse kaj drugega, kot to, kar imamo mi danes, vtis, kakšna pridiga je, ne, nekaj dolgočasnega tam, ki se malo razlaga in to je to. Tukaj je pač izdelan ta nauk, kako priti do Boga, ne, kako se Bog v bistvu razkrije, kako povezane z dušo na fascinanten način. Ne. In to v bistvu nagovarja tudi druge pripadnike drugih veroizpovedi, ali pa recimo budizem, dosti budistov najde tukaj skupne točke, kar je zelo fascinantno in zanimivo. Ne. Skratka, in potem pač celoten ta kompleks, ki mu rečemo rensko-flamska mistika, tukaj to je pač neko področje, ki je doželo in literarni in filozofsko-teološki vrhunec v srednjem veku. In seveda potem poznamo baročne mistike, Janez od Križa, Renesansa, Terezija iz Avilska, vsi so to cerkveni učitelji, tako da to ne bi smel biti problem najti. Ne. In seveda potem romantiki, ne, koliko v bistvu romantične poezije, romantične literature, iskreno krščanske. Ne. Mislim, pač tukaj je ogromna nemška romantika, a ne, Novalis, na primer, Brentano in drugi avtorji pač imajo iskren krščanski pogled, ne, v svoji umetnosti. In še naprej, ne, v modernizmu pravzaprav tudi. Mnogi, recimo Thomas Stearns Eliot, veliki angleško-ameriški pesnik, ne, ki ima ogromno zapoved. In drugi, pač tukaj je ogromno literature, ki je na voljo in ki je treba pač tudi malo izkopati, skratka imeti to raziskovalno žilico, da se pride do teh, ampak mislim, da se tudi te stvari danes vse prihajajo, ne, in da tudi razne založbe, tudi recimo Družina, ne,
in drugi pač prinašajo te tekste tudi v slovenskih prevodih, a ne, in lahko rečemo, da smo v zadnjih, lahko rečemo nasplošno, da je 30 let, če rečemo, dobili v slovenščino ogromno tega prevedenega in se še prevaja, tako da jaz mislim, da je treba samo pač vzpostaviti neko zavest, a ne, da obstaja ta živa tradicija, ki je tudi sodobna, pač je tukaj in zdaj in je ne bo zmanjkalo, a ne. Skratka, ne smemo se pustiti ujeti v to rekel jamranje, a ne, ali pa to naivnost, včasih je bilo vse super, a ne, koliko je bilo to bolj vse duhovno, danes pa nič, a ne. To ni res, ne. Obstaja danes duhovnost lahko na enakem nivoju, v enakih globinah, ne. Samo mogoče je teže najti v poplavi vsega, ne. Ampak naloga vsakega posameznika je, da pride do tega živega vrelca, a ne, ki skozi je in najde v bistvu to, kar rečemo, a ne, kar je bistvo po moje umetnosti, če tako pogledamo, ne. Ne samo, najprej smo rekli, da smo neki, bi rekel, opazovalci, neki pasivni, anemični opazovalci, ki gledamo, kako je to lepo, a ne, super, pa lepo, ampak da nas spreminja, ne. Da sami nekako stopimo v ta proces transformacije, preobraženja preko tega lepega, preko tega umetniškega. To je v končni fazi, pa ne samo krščanski pogled, ne. To je pa v bistvu pogled na umetnost, ki je v bistvu skupen, lahko rečemo, vsem zahodnim tradicijam, tudi posvetnim, ne. Če ni te nekega transformacije, kaj pa pol je? Čista konzumacija, ne? Čista ideologizacija umetnosti. Saj to noben umetnik noče. Noče biti instrument ideologije. Mislim, da ne. Hoče ponuditi neko vizijo, ki bo preobrazila tega človeka, kakor preobraža tudi njega samega. In to je ta dinamičen proces, v katerega moramo mi se navaditi vstopati, ne. In pač nehati s temi, a ne, površnimi in pač rečemo zelo infantilnimi navadami, ki jih imamo v sodobnem času. In mislim, da imamo vse na voljo. Drugo pa je seveda, da to hočemo. Je pa potem toliko pomembnejše vprašanje, kakšna je res ta konkretna umetnost, ki se ji pustimo preobraziti, ne. Mogoče pred koncem, zdi se, da je kristjan precej zmeden danes, ravno glede tega, kateri umetnosti se zdaj lahko pusti preobraziti in tako naprej, a ne. Po eni strani vidi en kup sodobne umetnosti, ki se razglaša za neko najvišjo obliko, pa je običajno nekemu povprečnemu človeku nerazumljiva, pa ne zato, ker bi vsebovala neke resnično globoke simbole, ampak bolj, ker je pač toliko abstrahirana od vsakršne duhovne in fizične realnosti. Po drugi strani pa mu pogosto, mogoče včasih celo cerkev sama, to postavlja kot nekaj, kar ni morda blasfemično, ampak je nekaj, kar samo ne razumemo, ker nismo na dovolj visoki ravni. Kako naj potem kristjan danes presoja umetnost, sodobno umetnost? Ja, to vprašanje se pač seveda nanaša na kristjana samega, na njegov položaj, kakšen je njegov okus, kakšna je njegova formacija. Zdaj to, kar govorite, ne, to je ta močna diskrepanca med tem, kar umetnost danes večinoma je, ne, pa to, kar pač običajen človek lahko razume, je zelo velika, ne. To pomeni, da je vsaj na strani umetnosti prišlo do neke velikega konceptualizacije. Se pravi, danes je večinoma umetnosti koncept, ne. Nekaj, kar ni neposredno razvidno kot umetniško lepo, kot tisto, kar bi, ampak ima neko nek koncept ali razlaga nek koncept. Skratka, veš, da se nekaj razlaga, pogosto zelo elitistično, ne. To je umetniško zaradi tega. To je zaradi tega in tega konteksta, ne. In seveda pač neki običajni človek, nek tudi pač, ali rečemo navaden kristjan, seveda težko to sprejema, ne. To je ena stvar.
Druga stvar je pa seveda vprašanje, ali ni morda kristjan sam mogoče malo premalo formiran za dojemanje te umetnosti, ne, sodobne. Tukaj vidimo, ta zelo velika razlika je, recimo, mi še lahko neposredno dojemamo neke vidike umetnosti, ki so v področju te tako imenovane mimetične umetnosti. Se pravi, do impresionistov. Recimo impresionisti, ne? Do konca 19. stoletja nekako so še, malo zameglene te, poteze realnosti same, ki pač vse lahko zelo estetsko in čisto neposredno nagovarjajo. Kakor pa prijemo na področje čistih geometrijskih likov, modernizma, se pa v bistvu za navadnega uporabnika, če tako rečemo, zadeva kar hitro konča. Zdaj pa to moramo vedeti, a je to zaradi tega, ker ni bil poučen, ni bil vzgojen za to likovno govorico, če smo zdaj pri likovni umetnosti ali pa literarno, ali je v bistvu že na strani te umetnosti nekaj, kar v bistvu, pravzaprav, kako se reklo, preveč abstrahira, preveč postane zgolj pač orodje nekih konceptov, nekih idej, naracij in tako naprej. Tako da ta tenzija tukaj danes obstaja, Na obeh straneh pač so gotovo neke negativnosti in nek clash, v bistvu, nek nesporazum. Zaradi tega je pač danes recipientov umetnosti malo, zdaj so sodobne. To so ali res ti strokovnjaki, poznavalci, in pač ta majhen krog umetnikov samih. In na drugi strani množica ostalih, za katere pa pač po tej umetnosti rečejo, da se pač konzumira kič. Tukaj lahko vidimo to razliko. To vprašanje je zelo kompleksno. Odgovor za kristjana je, po moje, da bi razumel, kaj je avtentično krščansko, tudi v sodobni umetnosti, bo dobil odgovor, če bo pač se navezal na tradicijo, na izročilo in bo videl, kakor je pač ta umetnost, ki se danes ponuja pač v nekem sozvočju z izročilom, verjetno ima ta umetnost nek smisel tudi za njega, ima neko duhovni nagovor. V nasprotnem primeru pač verjetno ga zanj nima. A bi lahko kakšen primer iz sodobne umetnosti tukaj izpostavili, kjer bi kristjan lahko recimo našel? Zelo slabo poznam sodobno umetnost, zlasti likovno, tako da ne bi težko. Ali pa tudi iz drugih zvrsti. Ja, pač jaz še zmeraj mislim, da je pač to je zelo težko reči. Jaz mislim, da tukaj sta spet dva vidika. Da so nekateri modeli, recimo modernizma, ki imajo duhovno razlago. To lahko vidimo, recimo, če greste pogledati slikarje, kot so Kandinski, ki se je navezoval tudi na to tradicijo, recimo Chagall, a potem tudi, kaj jaz vem, Mark Rothko je bil v svoje čase znan, po tistih pač platnih, enobarvnih. Tako da to so neke oblike zanimive, ki jih je modernizem. Jaz mislim, da zlasti treba se vrniti tem modernističnim nekim oblikam, ki se potem lahko navezujejo na sodobno umetnost, in tukaj poskušati pač nekako videti. Skratka, danes je to zelo težko, zelo težko je dati neke resne pač primere in nekaj, kar je v bistvu zelo odvisno od pač tudi okusa. Na končni fazi smo mi tisti, ki imamo tudi nek okus. In vemo, da že pregovor pravi, o okusih se ne razpravlja. Tako da tukaj je res tudi nekaj zelo individualnega v tem. Se pravi, ne toliko struje, skratka, niso toliko pomembne iskanje nekih struj, ampak nekih smeri, ampak nekega razvijanja osebnega okusa. Ki pa seveda zahteva čas, zahteva neko poglobitev, zahteva neko raziskovanje in seveda tudi to vzgojo. Jaz mislim, da celo bi lahko rekli, da je malo odgovornost predstavimo na šolski sistem, da premalo naredi. Da v času te osnovnega, obveznega izobraževanja, tudi srednje šole, mi se učimo v glavnem neke podatke v zgledi umetnosti. Ni pa za resne formacije tega estetskega
senzoričnega percipiranja pri mladih ljudeh za umetnost. In na koncu predstavljamo pa nekih zelo nekih oblikah, ki so tako kot so bila čas ljudska umetnost, danes pa lahko rečemo kič v vseh možnih oblikah. Tako da tukaj je verjetno tudi problem v naši zahodni družbi. Da umetnost, vzgajamo umetnost preko memorije nekih podatkov, ne pa pravzaprav vzgoje za to. Tako da tudi to je recimo velik problem. In seveda tudi problem to, da umetnost v resnici, ne glede na to hiperprodukcijo, ki smo rekli, zgublja vlogo v družbi. Danes tudi recimo največji milijarderji ne vlagajo več toliko v umetnost, pa ne kupujejo, ampak se vlaga v bistvu bolj v znanost. To, kar je umetnost nekoč, znanost je v glavnem in razvoj znanosti je bistveno bolj zavzel prostor in odžrl prostor umetnosti. Tako da se prav relevantnost tega vprašanja, ki sem jo danes pogovarjala o umetnosti, zdi za mnogi ljudi popolnoma izguba časa in absurd. To ne bo nič pomagalo človeštvu. Mi imamo danes tukaj znanost, ki ima silovite skoke, tudi v zadnjih nekih desetletjih in se obeta več, kot pa recimo nekaj, kar je v bistvu večina ljudi lahko tretira kot nek zanimiv hobi, več kot to pa tudi ne. Tudi to se moramo zavedati. Da samo vprašanje po umetnosti postane popolnoma marginalno. A je tako imenovana umetna inteligenca tukaj nek trenutno skrajni rezultat te smeri, v katero smo šli v modernosti, tega skrajnega razbitja v končni fazi na ničle in enke ali pa na atome in tako naprej, ki zdaj znova, ampak brez človeškega faktorja in brez dejanske zmožnosti sestavljanja nekih celot, v bistvu do skrajnosti pervertira umetnost. A lahko rečemo, da zmore umetna inteligenca ustvarjati umetnost? Tukaj so danes debate zelo okoli tega. Mi vemo, da umetna inteligenca ustvarja tekste, ki imajo videz umetniškosti in podobe in glasbo. Skratka, vse to lahko generira. In zdaj seveda sta tukaj dva izhodišča. Ali bomo prišli do tega, da v bistvu našo potrebo po umetnosti v bistvu lahko zadovolji to, kar generira umetna inteligenca, ali pa bomo videli, da to v končni fazi, kar umetna inteligenca kot skupek nekih zapletenih algoritmov, ker to je na koncu ni nobenega tam odzadaj, ni nobenega uma, ki bi to mislil in tudi nekoga ne bo. Ampak zdaj, ali te algoritme, ki jih ljudje nastavimo in pridejo do kompleksnih rezultatov, bojo zadovoljili našo potrebo po umetnosti, ali bomo mogoče na koncu videli, da res rabimo umetnost. Tako, ki je res ekspresija tega, kar človek je, vse svoje kompleksnosti, se pravi v telesni, duševni in duhovni sferi. Tako da jaz mislim, da ni zelo črne prihodnosti, da se obeta v bistvu tudi neka razločevanje tega, kaj pravzaprav zares hočemo. A pa bomo s tem, če recimo kot kristjani, ljudje nasplošno, se vedno bolj poslužujemo umetne inteligence, se vam zdi, da bomo s tem še bolj izgubili zmožnost recimo branja simbolov in nekako sintetiziranja zadev in tako naprej? Ja, mislim, da to strokovnjaki že zdaj zelo jasno opozarjajo, da pretirana uporaba umetne inteligence vodi do krnenja vseh teh in kognitivnih in drugih sposobnosti. To bo ponuja neko bolj temačno sliko tega razvoja. Ampak glede na to, da človek se vedno zna, nekako vsaj v zgodovini pokazal, adaptirati in vendarle izkoristiti svoje potenciale, bo ta umetna inteligenca verjetno v prihodnosti tudi zelo jasno pokazala nek limit, se pravi neko mejo,
ki jo da točno to, ne, da zvedemo resničnost na neki zelo pač na nek algoritem, ne, na nek matematičen opis realnosti, v končni fazi na binom 1:0, ker to je vse pač obstaja v nekem modusu, ki je pač čista aproksimacija realnosti. Ne. Človek pa vendarle želi the real thing, bi rekel, tisto, kar je res, realno. Ne. In v tem smislu pač bo lahko to pač spodbuda za nekaj novega, oziroma za vrnitev k temu, kar bi lahko rekel, k simbolnemu dojemanju realnosti, ne, ki ga pa človek ima, ne, in ki ga po moje tudi potrebuje. Ne, zaradi tega, da pač lahko res izpolne to svojo pač resničnost, ne, ki je kompleksna, bivanska. Ne. Tako da v bistvu je pa seveda ta eksces, ne, z umetno inteligencijo pač ponuja tudi žal vodi v neke oblike, ne, nekih teh odvisnosti, adiktivnosti, ki pa bo lahko pač tudi pač nek problem za to družbo. Ne. Ampak ne verjamem pa, da bi to pač dolgoročno prineslo popolni neki dekadenci. No. Mogoče čisto za konec, kakšna misel, s katero bi zaokrožili, sklenili ta pogovor? Ja, to, kar mislim, da je bila rdeča nit tega najinega pogovora, je to, ne, da obstaja živo izročilo, ne, da obstajajo umetnost, besedila, glasba, umetniški, ne, objekti v preteklosti, ne glede na njihovo starost ali pa na njihovo, bi rekel, trenutno mogoče nerelevantnost, ki ima ogromen potencial. Ogromen potencial, da nas prebudijo v bistvu, in v bistvu inspirirajo za nekaj novega. Ne nekaj novega čist, pač bi lahko rekli iz nič, kako včasih malo napačno imenujemo kreativnost. Ne. To nisva govorila, ne, o tej potrebi do kreativnosti in do večno novega, ne, izvirnosti, ki jo cenimo danes, ne. In da vidimo, da je v bistvu pravzaprav vse, kar je resnično, avtentično, ustvarjalno in novo, ves čas prihaja do pač nekega dialoga s samim sabo, z drugim in tudi z drugostjo zgodovinskim, z današnjim časom. Se pravi, da nismo ujeti samo v svojo pač trenutno sedanjost, ne, ampak imamo tudi to perspektivo dialoga s preteklostjo, ki postane živ in vir inspiracije. In če pogledamo, vse velike stvari v umetnosti se zgodile tako, da so se pač vrnili k nekim pozabljenim oblikam, ne, in iz tega naredili nekaj novega, neko novo sintezo. Ne. Tako da v bistvu v tem jaz mislim, da to je res v bistvu nekaj realnega, ne, da je pač in močnega v bistvu. In da vsak človek ima to na voljo. Ne. Danes imamo dostop do vsega, če tako pogledamo, ampak tega ne izkoriščamo. Ne. Doktor Alen Širca, najlepša hvala za pogovor. Srečno. Hvala vam za povabilo.